Prva knjiga etimološkega slovarja slovenskih zonimov prinaša polovico od več kot 6700 živalskih občnih poimenovanj, ki so bili sporočeni v knjižnih, narečnih ali le zgodovinskih pisnih virih od Brižinskih spomenikov dalje. Malo popravljam, gledala sem od Brižinskih spomenikov. Ne, prvi zonim je pa res samo v Črneljskem. Ampak tako, pregled je pa šel od tam dalje. Druga knjiga bo predvidoma izšla še v tem letu, obe pa sta del dolgoročno načrtovanega temeljnega projekta Novi etimološki slovar slovenskega jezika. Vsak zoonim je čim bolj popolno predstavljen svojo slovensko zgodovino in območjem narečne potrjenosti in kako ter kdaj je postal del slovenskega jezika. Ali kot slovenska novotvorjenka, kalk abstraktne, narečne ali knjižne predloge, izposojenka ali pa kot slovanska dediščina. V nadaljnji obravnavi pa je pojasnjeno, da je zoonim kot edinstvena sinteza forme in pomena nastal. To pa seveda ob ugodnih raziskovalnih okoliščinah omogoča tudi etimološko razlago. Slovar prinaša več novosti, ki niso le etimološke narave. Glede sporočilnosti bolj natančno določena je struktura geselskih člankov. V delo so vključeni številni zoonimi, ki do sedaj sploh še niso bili etimološko obravnavani. Pri vsakem je izpostavljen podatek, ali je le knjižni ali ne narečni, pa tudi, ali je bil že praslovenski in predstavlja slovansko dediščino. Posebna pozornost je posvečena analizi besedotvornih vzorcev kot ustvarjalcev novih besed. Leksikografska predstavitev temelji na načelu, da je v enem geselskem članku obravnavan en zoonim z eno formo in enim pomenom in zato tudi enim denotatom. V slovenskem zoonimskem sistemu soobstajajo taki, ki predstavljajo staro dediščino iz skupne praindoevropske domovine. Med njimi so taki, ki so se v tisočletnem razvoju spremenili le fonetično, nekateri pa tudi oblikotvorno in besedotvorno. Tej stari plasti so se v praslovanskem obdobju pridružili novi, ki so se prek praslovenščine ohranili do danes. Tem pa so se v slovenščini pridružili številni novi, deloma kot abstraktne izposojenke. Opazno pa se je število zoonimov kot knjižnih kalkov praviloma iz nemščine povečalo v drugi polovici 19. stoletja, ko je Fran Erjavec iz potrebe po kultiviranju našega jezika tudi na zoonimskem področju uvedel številne nove kot termine. Naj ponazorim. Star praindoevropski izraz gov je bila generična oznaka za govejega samca in samico hkrati. Kot tak se nikjer v slovanskem svetu ni ohranil, ampak sta ga nadomestila dva. Tak, ki ga imamo v slovenskem krava in drugi, ki ga imamo v slovenskem besedi bik. To staro praindoevropsko poimenovanje gov pa se v vseh slovanskih jezikih ohranja v tvorjenki in sicer govendo, po slovensko govedo. Predloga zanje goven pa se ohranja še v dveh slovanskih jezikih in sicer v beloruščini in v slovenščini in sicer v Istri kot gove in na Krasu kot govo. Praslovanski neologizem bik je le najbolj frekventna oznaka za pika. Narečna slovenščina namreč kaže še na stari varianti bek z rodilnikom beka in še buk. Slednjo je v 18. stoletju sporočil Ožbolt Gucman. Njegovo manjšalnico bučej pa poznajo nekateri koroški govori.